Lep pozdrav, dobrodan, dobrodošli, spoštovani, dragi prijatelji, cenjeni dobronamerniki. Danes bi rad želel vam najprej eno tako fino, lepo, krasno, prijetno jutro in pa čudovit dan. Da pa bomo, evo, lahko, ljudje radi kake teste delajo, delamo, rešujemo ankete, kake vprašalnike. In ker praviloma se v vsakem izmed nas zelo pogosto ali pa celo pri nekaterih odvija nenehno, non-stop, noter neka taka bitka kvalitetna med tem, da si človek poskuša prizadevati za kakaj razvoj dobrih, zdravih, lepih lastnosti in pa med tem, da nam vsakrat v časa kakšen od naših rogov vam pogleda, bi rad danes s pomočjo ene zelo, zelo praktične knjige, s katere vsakrat v časa beremo, to je Bhagavad Gita, par tematik razdelov, predebatiral, komentiral in pa vas tudi vprašal, kaj si o tem mislite, kakšne so vaši pogledi, vaša dopolnila, mogoče kakšni komentarji, da pogledamo, da vidimo, ali dejansko nad glavo nam raste sijaj, ali nam rastejo rogovi. Še bolj važno kot to, kar nam raste nad glavo, je, kaj nam raste tukaj noter nekje pod rebri. Predno pa začnemo pa na kratko pesem, potem pa kratek pogovor na temo, ti raste sijaj ali rogovi. Jaju rada, madava, jaju, jaju vihari, upi džana valaba, jaju giri varadari, jasoda nandana, jaju braća džana ranjana, jamuna tira vanačari, Jayo Kundabi Hari Yamuna Tiravana Chari Jayo Kundabi Hari Večini vas sem prepričan, da ne rastejo rogovi, ampak da imate nad seboj nekaj druga. Ker, gledajte, rečeno je celo, da človek v ogromni meri, skladno s tem, pa vidite, praksa kaže, s kom si v stiku, tudi na tebe vpliva, zato, evo, tako pogrešam včasih takšno predavanje v živo, ker praviloma lahko srečam zelo take preproste, odprte, srčne ljudi. Včasih prije tudi kakšen drugačen poleg, no, še posebej, kadar smo sami, se radi hiter te neke čudne lastnosti začnejo kazati, razvijati. In v knjižici, kjer je kot reality check opisanih par zadev, da nam lahko pomaga, da vidimo, ali smo dejansko v tej klapi, v tej bandi, za katere se smatramo, ker večina nas naravno smatra, da smo dobri. Je tak. Ampak, pol, ne vem, kakje situacije, kakje dogodki pa pokaže, da ima još mesta za ne, room for improvement, da je ena sobca, še en prostor za zboljšace. In lastnosti, ki bomo danes na kratko našteli, pravi vers 16.4. Dambodar pobimanas čakrodas parušyam evača agyanam čabijatasya parta sampadam asurim. Asurim pomeni demonska narava. Asure. Ponos, ošabnost, domišljavost, jezljivost, osornost in nevednost. O pritin sin. To so besede, ki jih Arjuna posluša iz ust Krišne. So lastnosti ljudi za demonsko naravo. V komentarju je prav pa zapisal komentator. V tem verzu je opisana kraljevska pot v peklo. Demon se izdaja za religioznega in naprednega v duhovni znanosti, vendar se ne drži nobenih regulativnih religioznih načel. Ošaben je, ter se nenehno postavlja svojo učenostjo ali bogatstvom. Radi bi, da ga drugi častili in zahteva spoštovanje, čeprav si ga ne zasluži. Ujezi se zaradi vsake malenkosti in njegove besede niso ljubeznive, ampak zelo osorne. Ne ve, kaj bi mogel in česa ne bi smel delati. Zmeraj deluje svojevoljno in ne priznava nobene avtoritete. Demonske lastnosti ima že s početjo, ko je še v maternici. Ko odrašča, prihaja te pogubne lastnosti vse bolj do izraza. Zdaj, bez, ko sem tale vers bral, sem rekel, čak malo. Jaz sem jih zvačil, so mi ljudje na nekake lepe besede govorijo, popišejo, ampak če smo lahko kruto iskreni, včeraj smo imeli seminar zjutraj, nekateri ste ga poslušali, zelo priporočam, krasna predavateljica Marina Trgakova je govorila o
tem, kako se v naše srce, v naše telo rada skrije ena zadeva, ki je nočeš tam imeti. Praviloma je sploh nočeš imeti poleg sebe, še posebej pa nočeš imeti v sebi. In je, ampak je treba biti za to drugo, ker precej iskren, ker praviloma okrog nas hitro vidiš, kaj vse ne štima. Ko pa malo doma probaš metlico vzeti v roke pa pucati, tam pa rečeš, more mijo, ne, kaj je to. In ja, mislim, da je komentar še bolj zanimiv kot tukaj, kot pa vers. Lahko naredimo malo, evo, samo analize. Pa s tem ne želim nikomor nič, na vse zgodi že. Zdaj pa red, lega, zdaj mi prišel pa tle napadati ob pol osmih zjutraj. Ne, tega treba. Na celem Facebooku lahko pogledam vsega Boga, jaz pa tle poslušam, ne, da se izdajam za religioznega pa naprednega. Hkrati pa, ono, ima nek svoj tempo ošabn, nenehno se postavlja z učenostjo. Kaj to pomeni? Da bi radi ljudje, da cenijo naše poglede, to so v praksi vidi, da cenijo naše mnenje zelo, da ga drugi častijo. Pomeni preprosto lete spoštovanje, da zahtevaš spoštovanje, je tukaj celo rečen, da je ena zmed demonskih lastnosti. Mislim, tega jaz rekel. To avtori pišejo, komentator piše, sveti ljudje to pišejo. In čeprav si ga ne zasluži, zdaj eno je, če človek si zasluži spoštovanje, tam niti ne rabi nič veliko govoriti, komentirati, plus se ne užali, če ga ne dobi. Nekdo, ki pa ima v sebi precej demonski lasnost, lete, demon pa ne pomeni, jaz sem včasih smatral, da pomeni demonsko lasnost, da imaš zobe, ona dva, ne, taka ta ostra, še bolj izpostavljena, jaz jih nimam tako fest izpostavljenih, včasih pri komu fest vidiš tak, je, ne, da je to preprosto, da ima bled, tak, kri na zobih, nervozen, frizura, ne, taka specifična, ampak demon se reče nekdo, ki ne priznava nobene više avtoritete, nobene više instance, ki deluje samovoljno, smo rekli, zahteva spoštovanje od ostalih. Spet, lete, gibati se ne v krogih ljudi, ker ni neke zdrave etike, zdrave kulture v odnosih, ampak zdaj pa, da jaz pa zahtevam od vas tukaj, da pa, ne vem, dajete, ne vem kaj, pa da pomagate, pa da cente, pa da slavite, to pa lahko tako je daleč in če te, lete, verjamem, da vidite vse te lasnosti tudi v meni, ampak ko jih daj, če hitite preveč, rečete, jaz pa ne smem več tega preveč poslušati, ker se reče, da se akime si vaka vsi, če se bom veliko s njim družila, bom sama tudi te neželene lasnosti razvijala. In pravi, da ne ve, kaj bi mogel in česa ne bi smel narediti, vidite. Značilnost ljudi, modrih je, da vejo, kaj imajo zadelati. Včeraj sem celo eno zanimivo definicijo slišal besede, kdaj nas je strah, takrat, ko naši dolžnosti ne opravljamo. Strah. Primer, če tvoja dolžnost je v otroka vzgojiti. Če takrat probaš nekaj na spol, pa malo za svojo korist ga delati, strah prisotni. Če poskušaš si kar ko lastiti preveč v svetu, bo slej ko prej začel biti prisotni tudi strah poleg tebe. In pa predvsem biti značilna lasnost demonskih ljudi, oseb s to zavestijo trenutno je, da ne priznavamo nobene avtoritete. Jaz najbolj vem, kaj je prav. Vse je relativno, nekateri rečejo. Potem en reče, ni treba knjig brati. Pa celo sam knjigo napiše. Vidite? Potem reče, ni treba imeti učitelj, pa sam se vlog učitelj. To so vse znaki demonske mentalitete. In je, tudi velikrat starši smatrate, da vas bodo otroci vedno poslušali, pa učitelji so šokirani, ker jih otroci ne poslušajo. Hkrati moramo mi se vprašati, a mi ker ga poslušamo, ali poslušamo samo bedarije, ko nam grejo vsake tog časa malenkost ali pa fejst po glavi. Tako da, celo nevednost, vidite, je označena za demonsko lasnost, zato je naloga človeka, da gre pa vpraša. Časa že gre, ja pa zakaj nisem jaz tega prevedel. Zato jaz sem kruto direktno, mogoče preveč direktno. Če bi mi resnično želeli poznati, razumeti življenje, pa nekaj načela spoznavati, jaz verjamem, da bi nam precej hitro, da bi prišli v stik in z ljudmi takšnimi, in z literaturo, ki bi nam lahko pomagala življenje v zdrav kontekst postaviti. Ampak smo včasih podobno takšni, kot so opice, vete, kak opica beži, ko jo tiger lovi, ne, naredi tak, podobno, kot na noj pa na en drugačen način se loti reševanja izzivov. In je, ja, jezljivost, ne, osornost, domišljavost. Tako da, v naslednjih verzih je opisanih še par lasnosti, ki pomagajo k hitri rasti rogov. Pravi, vritim ča, ni vritim ča, džana na vidur asura, na šočam na pičačaro, na satjam tešu vidjate. Beseda džana ali pa jana pomeni oseba ali pa človek.
iz tega verza. Šočan pomeni čist, demonski asura. Videti pomeni, tudi v sanskritu, poznati, razumeti, znanje. Prevod pravi takle, osebe z demonsko zavestjo, tisti, ki nam raste v rogovi, ne vemo, kaj moramo in česa ne bi smeli početi. Ne poznamo ne čistoče, ne pravilnega vedenja, ne resnice. In ja, še samo ne vem točno, kaj imam za narediti. Lite, zanimivo je, da se lahko celo smatra za, bom zdaj rekel, direktno demonsko, ampak da to, da moški ne želimo živeti kot moški več, ampak da pa samo, pa ženska, da nočete biti dame, ženske, da se to smatra za neke vrste, vidite, ne priznamo avtoritete nobene, narava, telo nam je, nas je z nečim obdarila, mi pa na čist kontra način poskušamo delati. In je, včeraj sem tudi zanimiv stavek slišal, da je, to se lahko moški malo vprašamo, če imamo mi težave v življenju, hude težave, to znak, da nimamo askeza nobene, da nismo dosti disciplinirani, da se ne trudimo dosti inteligentno v pravo smer. Drugega razloga za to ne more biti. Inteligentni trud, askeza, to lahko vidim sam pri sebi. Kadar resnično si pripravljen izpite polagati, to spoh moški, ženske ne rabijo tega toliko. Ženske rabijo preprosto biti preskrbljene, mirne, v biti je uporabljena beseda zaščitene. Takrat ne. Zato rekli, ja, to se lahko sliš. Imamo situacije drugačne. Vedeti, zdaj smo prišli na način z mešalcem v stik, ki malo to meša, ki nam pomaga neke temelje postavljati in lahko malo po malo se v to smer usmerjamo. In zelo pomembno je vidite, zavedati se svoje dužnosti. Vedeti, kaj je tvoja naloga za početi in kaj ni. In nekateri, recimo težave s hrbtom se reče, da se človeku pojavijo, ko ni realiziral svoje narave še v celoti. Se pravi, ko ne živiš ali zaradi strahov, ali zaradi nekih tesnop, ali zaradi egoizma, ali celo zaradi zavisti se rado reče. Celo zaradi zavisti, to je najhujša lastnost od vseh. Mi včasih imitiramo življenje ostalih, ne želimo v družbo prihajati, ne, med ljudi. To je povezano malo z, ne, ker nam je težko, ja tam, ja, včeraj mi je rekel, jaz nisem za tako družbo, to so previsoke za mene. To je znak. Malo tudi te lastnosti. Sem rekel, lej, prid v tako družbo, pa posluš, če so kao previsoke za tebe, če preveč znajo o tebe, prid tam pa posluš. Vite, če bi pa mi radi bili, da smo pa da me narod tak, si ti on, ko zna, ko pozna, ko vodi, ko ga se ga posluša, se ti bo pa upiral prihajati v, ne, tudi zato mogoče se uživo redkeje srečamo, ampak na začetku ja, ljudje rajši preko spleta tak poslušajo po literaturo, zato ker ko uživo prideš v stvari predvsej tak konkretne, jaz vidim, kako mi bilo včasih zelo težko iti kam, ker so, ampak zdaj sem pa dojel, da brez družbe, res dobrih ljudi, nas sem jih eno gospo prosil, eno predavateljico znajo, za še malo več usmeritev inštrukcij vodstva, da lahko določene priložnosti, kapacitete, kjer so vsem nam dane, vidite, men v obliki šanse predavati na precej velikem obsegu, vam v tem, da imate čudovite otroke, katere imate možnost vzljubiti resnično in jih vzgojiti. Eni imate krasne službe, odgovorne v policiji, v šolstvu, v psihologiji, da bomo lahko svojo odgovornost res, res lepo realizirali. Pametno sebe stopijo v zavetje ali pa nekam v krog, kjer lahko dobiš kakšno lepo, zdravo, smiselno usmeritev, oporo. To je tisto, kar nam da in samozavest, in motivacijo, vse, kar čuk rabi, stanovitnost, red, disciplino in pa vedno nove posodobitve znanja. Človek, ki ima rogove, ne bo hotel nikdar nikogar niti poslušati, upoštevati. In osnova, recimo, vedske kulture je, da je, in to vseh kultur po svetu bilo, da so bile vedno starešine v svetu. Vedno. Ker se je vedno, ker se je poslušal. Danes, zato ko so nam tudi, se pravi, prevaranti, ki načrtno rušijo kulturo, etiko, vrednote, so in v šolske sisteme in v religiozne sisteme v štur poslali razne osebe, ki so ponomočene za destrukcijo in zaradi tega tudi smo mi malo prehitro sklenili, da je to vse slabo, da bom jaz samo svoje glavi še varil, kar je fejst, včasih lahko zguba, precejšna zguba časa. In naslednje lastnosti, kjer so opisane v tej knjigci. Ja, ne poznamo čistoče. Včeraj je gospod rekel, pa kak ne ženska deca spoštuje, ne? Dec bi rada jo spoštuje večinoma, da se nas spoštuje. Pravi, kak ga bo spoštovala, če ga mora najprej umiti, tuširati, prati, če vidiš, da je umazan, če ne, je zelo težko, zato je tako važno, da, vidite, čistoča je prvi, tisti, ki gune poznate že, ki smo o tem govorili, prvi simptom gune vrline je čistoča, čistoča vsega. Čistoča okolja, kjer si, čistoča hrane, kjer ješ,
čistoča obleke, ki jo nosiš, čistoča misli, ki jo govoriš, čistoča okolja, v katerem se gibaš. In je zato se da najlažje tudi začeti neke lepe lastnosti kultivirati, preprosto s tem, ko okolje svoje, vse s čimer si v stiku, probaš čistiti, ne druge, ljudi poleg sebe, ampak zadeve, na katero lahko vplivaš. Pravilno vedenje vemo, da je, ne, se pravi, taka zelo zdrava lastnost, niti resnice ne poznajo. Nočejo poznati včasih resnice. Vsak ima svojo resnico, moja resnica, tvoja resnica, njena resnica. V vsakem odnosu je, se razume, so različni pogledi, neizrečene besede, nezačutene potrebe, pa razne perspektive. Ampak, glede, v življenju, pa verjamem, prepričan sem, da tako je in tako tudi vsaj modrost uči, da obstaja, se pravi, resnica, ki nam pomaga pojasniti in zakaj se kaj zgodi. In zakaj nekdo zboli, in zakaj ima nekdo hude težave v odnosih, in zakaj nekdo, za absolutno vsako stvar je smiselno pojasnilo. Tako da besede, kot so naključja, sreča, relativno, te fajn jih dati malenkost, ali uklepaj za začetek, ali jih pa dejansko dati na stran. In v sanskritu en vers pravi, da atato brahma jigyasu, če se prav spomnim, pravi, da je naloga nas, se pravi, spoznavati resnico. To človek ima to možnost, spoznavati resnico, absolutno resnico, neka življenjska, temeljna, univerzalna znanje. In hvala vam, ker to počnete. Naslednja lastnost, rogeco. Pravijo, da je svet neresničen, da nima osnove in da ni Boga, ki bi ga upravljal. Trdijo, da je nastal iz spolne želje in da je njegov edini vzrok poželenje. Se pravi, po teoriji oseb, ki imajo malo demonsko zavest, je ta svet ali prva iluzorn, ali sploh ne obstaja, čeprav vidite, da je ono, želodec lahko ta trebuh obstaja mraz, kot je zjede, čas pridem domov v Brunarco, je 10 stopinj noter, obstajaš, ne moreš reči, da je lažno, ne resnično. Je pa lažno v obliki tega, da se okoliščine spreminjajo, ne, se temperatura spreminja. Se pravi, da je ta svet, da nima osnove, pravi, da ta je preprosto, da je tam neki počel, pa da je, ne, to zdaj kar tak. Vidite, takšna mentaliteta se smatra po vedah, po sanskritu, za demonsko zavest. Se pravi, da je smatraš, da nima vse skupno benega kraterja. Čeprav vsak, evo, stebriček, vsak avto, vsak sirup ima nekoga, ki ga je naredil za to. Je prvi korak ponižnosti, preprosto sprejetje tega, da očitno so tukaj, ne smo znotraj nekega že labirinta sistema, ki ima razne splošno veljavne, hkrati pa ne še toliko sprejete koncepte. In da ni Boga, ki bi ga upravljal. Ok, to je že zdaj zelo visok nivo zavesti, ne, se pravi, da spremeš, da je neka oseba, ki verjetno ta svet odvodi. Začne se pa praviloma tak, da človek na začetku v naključe neha verjeti. To lahko točno opazujete pri sebi ali pa pri ostalih. Najprej, aha, ja, vse se zgodi z razlogom, to je na začetku. Pol na ključi ni, pol dobro se z dobrim vrača, pa neke energije, vidim, da so neke energije. Pol nek razum viši, ne, že gremo nad energije, že nek razum, vidiš, da so tako nenavadne pojavi in mora tudi nek razum biti. Pol, ko greš še preko tega, da veš, da čak pa to mora nekdo biti gor, to ne more, zihar to nekdo mora biti. Pa, ko greš pa še preko tega, se pa reče, da dojameš, da je celo to ena taka zelo taka mila, prijetna, srčna, vse privlačna osebnost, ki kroji, usmerja, kontrolira celo in pa uživa vsem, kar obstaja. Tako da predno se kar, ko začne zavračati neka znanja, modrost, spoznaj, kaj to je. Predno človeka zavržeš, da je najprej spoznaj, kamor spoznaj ga poleg sebe. Prisluhnimo, jaz vidim, odkar malenko sveč časa posvečam določenim krogom prijateljev, ljudi, v čist drugi luči jih spoznavam, povsem drugi luči. Prej sem pa, ja, preprosto bil poln obsojen pa očitkov pa etiket pa še česa. Treba malo raziskati, dati čas v čas priložnost. Tako da ja, nekateri trdijo, da ta svet nastal iz spolne želje, se pravi, da je preprosto ati mama sta prišla skupaj in evo tebe, evo mene. In kar tak, ampak tu se nikaj tudi mogli začeti. Ne, in leta, edini vzrok, se pravi, sveta verjetno ni poželenje, se pravi, sam stalno teka in se kotali jabuke in hrušt, pa samo, se pravi, uživati v raznih stvarih, tako kot te paše, izkoriščati, eksploatirati, spet nič ni slabega v tem, če človek
hod gre s padalom skočiti, gre tam laufati, pa tam, če je rad, uživa v življenju. To nismo tega rekli. Težava je v tem, če to zreduciramo na edini cilj, smisel življenja, da je zdaj, da temu služi življenje. Jaz ga tudi rad, včeraj sem bil, evo, 2 ure v banji vroči, luksus. Mes sem naredil še par koristnih stvari. Rad dobro hrano jem, rad grem na koš metat občasno, rad grem laufat enkrat na teden, fejst, rad potelovadim vsako jutro. Rad si kakšen film pogledam, včeraj sem eno čudovito rusko komedijo gledal, bom jo objavil na spletu, resnično neverjetno. Ampak, če pa zreduciraš svet na to, da zdaj posluži sam tem, da zdaj mi uživamo v temu, to je pa precej nizek nivo zavesti, ker slej ko prej dva trčita drug od drugega, plus vidite, pride situacija, ko je naše uživanje eksterno ali zaradi zdravja, ali zaradi financ limitirano ali pa fejst omejeno in takrat človek pade v nekaj, kar v naslednjem verzu je zelo lepo opisano. Menijo, da je glavni cilj človeškega življenja ugoditi čutom, zato jih do zadnjega dne prevzema neizmerna tesnoba. Vidite, tukaj je zanimiva definicija, da je tesnoba povezana z željo po zadovoljevanju čutov. Čakaj malo, kaj, ampak primer, vidite, jaz, evo, ko lahko jem pico, torte, super, ko pa ne morem teh zadev jesti, ali zaradi, ne vem, gastritisa, ali zaradi zaprtja, ali zaradi, ne vem, postov drugih, pa postal tesnoben, zato ker nervoza na dolgi rok. Ali pa drug primer, človek bi rad užival v dobri družbi. Rad bi imel veliko familijo, rad bi imel čudovito, milo, dobro ženo, pa tega ni. In ker ne moreš čutom svojim uživati, te začne tesnoba. Depresija neka vrsta tudi ima s tesnobo povezana. Te termini so malo različni, vidite, v psihologiji imamo različne te termine, definicije, diagnoz, ampak v grobem gre precej za zelo, zelo podobne stvari. Se pravi, da imamo poglede takšne, ki nam ne omogočajo in pa delovanje res kvalitetnih občutkov čutiti, in gre slej ko prej te narobe. Tako da pravi ujeti v mrežo 100 in 1000 želja, preplavljeni s poželenjem in jezo, si na nezakonit način pridobivajo denar, da bi z njim zadovoljili svoje čute. Denar ni nad slabega, vidite, tukaj opisam denar, bogatstvo. Ampak težava je, če mi to na nelegalni način delamo. Se pravi, če sem jaz pripravljen čez truplejt za to, da bom zdaj dobil tukaj 1000 evrov, tam nekoga uropati, ukraditi, prodajati stvari, ki drugim življenje uničujejo, živali ubijati, ali zastrupljati planet, je pa to vse del ena take. Ne, zaradi tega ne bomo sijan začeli. In naloga človeka je zmanjšati čim bolj nepotrebno in nasilje, in financiranje nesmiselnih projektov, od igralnic do raznih špekulativnih, ne vem, tobačnih, alkoholnih, mesnih zadev, ribe, to so vse zadeve, ki niso ravno najbolj dobrodošle in pa smiselne. In pravi, ujeti v mrežo, stopazil, se vam kaj dogaja, da imamo stalno neke želje različne. Si želiš to, si želiš ono. Jaz to vidim sam. Važna zadeva je, da je vsak od nas skladno s tem, kakršno naravo imaš, da deluješ. Se pravi, če si zelo tak strastni po naravi, uporabi to energijo. Bod aktiven, ne probati zdaj biti tam nekaj namer. Hkrati pa probi te želje usmerjati, da je to nekaj narediš pametnega. Ker te želje nikamor ne bojo zginile, ne bojo nikamor šle, te bojo ostale. Zdaj imaš pa samo 2 opcije. Ali jih uporabljaš za to, da narediš nekaj pametnega, nekaj za učitelja, nekaj za narod, nekaj za svet, ali bo pa želje usmerjene preprosto na telo, na um. Načutila naša, kar nam bo na dolgi rok prinesli, pravi garant te snobo. In še bolj važno kot pa to, da samo želje svoje zadovoljujemo, da svoje potrebe poznamo. Potrebe, vidite, velikrat se razne naravne potrebe izrazijo na zelo nezdrav način. Lahko kako zapišete, če želite. Naravna potreba, ampak rezultat strašen. Masakr, kolosalen. Ne, polom na vseh področjih. Tako da. In da. Naslednji vers. Mentalitete enega, ki že razmišlja malo nenavadno. Demon razmišlja, tolikšno bogatstvo imam. Danes načrtujem pa še več. Zdaj imam toliko, v prihodnosti pa se bo moje premoženje še povečalo. Ho, on je bil moj sovražnik in sem ga ubil. Pokolčal pa bom tudi vse ostale sovražnike. Jaz sem gospodar vsega, jaz sem uživalec. Popoln sem, močen, srečen.
Ja, sem srečen, mi ne verjamete, da sem srečen, verjamete. Najbogatejši človek sem in obkrožajo me imenitni sorodniki. Oho, najboljši, naši, doma je najlepši. Ja, tak, milijarda ljudi govori, doma je najlepši. Skladi doma vidiš palde. Sej, lepo, nisem rekel, da ne. Nihče ni tako mogočen in srečen, kakor jaz. Ne, in to drugim dopovedujemo, da jo pokažeš, dokažeš. Prirejal bom žrtvovanja, dajal miloščino in tako bom srečen. Celo to vidite pravi, da je izraz demonske zavesti. Če človek želi se pokazati, zdaj bom pa jaz tukaj organiziral humanitarni koncert, dal bom donacije in bom prek tega srečen, da je to lastnost, ki ni božanska. Ker to narediš v končni fazi zaradi rafiniranega, spretnega poskusa spet za sebe nekaj koristnega narediti. Tako da tukaj je veliko primerov upisanih, vidite, ki nakazuje na to, da človeku moje rogeci rastejo, ne, sovražnike svoje spod spraviti, pokončati, vse zradirati, ne, vidite, komunistični časi, ko je bil kjer nasprotnik, če so zradirali, pobiti vse sovražnike, ljudi degradirati, se pravi, degradirati v smislu zaničevanja, blatenja, lažnih govoric, kritizirati, to so vse, ne, ravno najbolj zdrave lastnosti. Jaz sem uživalec, je zanimivo, značilnost demonske zavesti. Modrost uči, da naša narava ni v tem, da smo, da probamo mi direktno uživati. Ampak da je naša narava, se pravi naša večna lastnost, karakteristika, naša neločljiva evo, kvaliteta, da želimo biti srečni. Ampak ne tako, da želimo uživati direktno. Ne, ali v tem, ali tam, da se čohaš z nekom, ali tak, da denar premetavaš sem tja. Ampak da uživaš v tem, da je tvoja narava, da si sluga, da daješ, da pomagaš. Doprinašaš. Kdorkoli, karkoli rabi, inteligentnega, pametnega, probaš pogledati, kako svoje pozicije to narediti, raziskati, kakva so načela, psihologije, odnose, zdravja, duhovnosti, modrosti, življenja in probati se dati na razpolago. Popoln sem, močan in srečen. To so znaki demonske mentalitete. Nekdo, ki briht, ve, lej, jaz sem daleč, jaz sem nekdan se rekel, lej, jaz vidim, da veliko odgovornost imam, jaz bi to treba bo malo pojačati. Pa vidiš, da nisi popoln. Zato kaj narediti? Izpopolnjevati se na redni bazi. Vsi mi smo popolni, to je na način res, duša popolna. Sam vedete, vprašanje, koliko jaz iz duše delujem, pa koliko delujem iz nekih drugih zadev. Se pravi, iz uma, iz strahov, iz osebnih motivov, iz ega, velika, velika večina deluje. Tako da je tudi to pravi, so lastnosti, ki bi bilo dobro spraviti. Danes, če smo že začeli, lahko preberemo še par verzov, evo, pa bomo pa zaključili to temo. Za par mesecev bomo rekli, lepega še govori. To je tako malo, da vidiš. Zbegani zaradi številnih bojazni in ujeti v mrežo iluzije se premočno navežejo na čutno uživanje in zdrsijo v peko. Vidite, tukaj prav, da ni slabo čutno uživati. Uživati vsak grad, dobro pojesla, topla. Danes je ena gospa pisala, prav celo mladost sem spala na tleh. Zdaj pa ne vem, še ni mi povedala, ali zaradi kazni, ali je sama tak hotla. Vidite, zbegani zaradi številnih bojazni, ujeti mrežo iluzije, mediji različne stvari govorijo, glava ti nekaj prav, želja te nekaj drgam vlečejo, mama prav kontra in padeš v res blodnjo. Pol reče, ker ja pa um prav tak. Se zmeden, to je definicija iluzije. Svoje koncepte imeti na svet, po moje je tak, to je definicija iluzije. Iluzija pomeni nekaj doživlja drugače, kakor dejansko je. In kdaj pa lahko stvari vidiš takšne, kakršne so? Ko jih vidiš od vzgori, to radi skozi modrost, na svet prvo bomo pogledati, in ko si, reče se, ogledalo, zrcalo svojega uma prečistiš. Ali pa prečiščuješ se, da boš lahko zvedno bolj, vse poznate, ne, da napak v sebi vidiš v drugih, točno vidiš, jaz ved, in čas kar težko pogleda, točno vem, nekdo, ko me res fest iritira, točno vem, nekaj ima, kar imam tudi jaz. Ampak včasih nisem še pripravljen pošpejati, pogledati pri sebi, poprašati se, kaj bi to bilo, predvsem pa narediti kaj v to smer. To so vse definicije vite iluzije, ker mi probamo ali z denarjem, ali s televizijo, ali s filmi, ali s čipsom, ali s kokicem si ustvarjati lepo življenje, hkrati pa zdrsimo v peko. Ne tako, da zdaj nas bojo pa ono gasilski, ono cev, pa dolje te spustijo v peklenski svet. Ampak depresija, to je definicija peka. Strah, egoizem, fušija, to je posebitev pekla. Tako da ne si tega pustiti, prijatelji dragi, škoda bi nas bilo, škoda bi vas bilo vseh nas. Samovšečni in predrzni
ter zaslepljeni od bogatstva in namišljenega ugleda. Se včasih postavljajo z opravljanjem tako imenovanih žrtvovanj, pri katerih ne upoštevajo nobenih pravil. Samo všečni in predrzni. Predrznost se danes smatra za iskrenost. To je veda zapisano, da bo v Kali Jugi, bo nekdo, ki je predrzen, se bo smatra za sam sebe, predvsem za iskrenega. Čista popačenost, iluzija. Zaslepljenje od bogatstva in namišljenega ugleda. Vidite, človek, ko je bogat, prva zaslepljenost je, misliš, da boš tukaj večno ostal. Druga je, da boš vse znarjen kupo in zdravje in odnose in pozicije. Tretja, to, da imajo ljudje tebe radi zaradi tebe, ne mogoče tukaj zaradi denarja tvojega, ne, in še česa. In zato, vidite, velikrat, ko človek kakšen res šok doživi, ali te kdo zapusti, ali zboliš, ali te kdo odide, je reakcija na to preprosto bolezen, včasih celo psihično, zato ker se naše iluzije takrat rušijo. Zato, kadar predavam v različnih centrih, sploh v, ne vem, raznih centrih, kjer so ljudje s takimi, ena pesem je bila klub z ljudmi, kakaj že, s težavami, ne, vse, mi smo vsi tak klub, ne, vsako svoje izzive različne, da probamo prvo, kar se proba z občutkom in dobroto, ljubezen, ne, pozornost, ne, deliti, hkrati pa obvezno na zdrav temelj življenja postaviti. Ker drugač, ne bomo nič veliko rešili. To vidiš, da to tako vidiš, začutiš pri ljudeh, kjer je temelj šibek, vidiš na očeh strah, bojazen in ko predavamo kakih takih zadeva, začnejo takle se zapirati. Točno veš, ker živimo znotraj svojih iluzij. Iluzij. In je vprašanje časa, da bomo face trpeli. Tako da, vesel sem, da evo, raziskujemo še druge poglede na življenje. Prav včasih se postavlja z upravljanjem tako imenovanih žrtvovanj. Prav smo rekli prej, delajo, jaz sem dal zanč, njemu toliko, pa dajem tam, toliko, pa dajem. Pri čemer pa nobenih pravil ne upoštevajo. Vete, pri vsem so pravila. Pri tem, kako res čudovitega otroka spočeti roditi. So v vedah upisano. Kako otroka nositi v trebuho. Lahko imamo to enkrat lekcijo, če želite. V vedah je upisano točno, zelo detaljno, kaj ne bi. Zdaj, to ni vse, kar vpliva na nas, ampak je zelo, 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 zelo važno. Ja, so določene, vidite, tudi načela. Pri obredih, pri pripravi hrane, pri skrbi za zdravje. Vidite, primer, žrtvujemo se za zdravje, ampak pravil, kjera pravila upoštevamo? Upoštevamo pravila modrosti, ajurvede, ali nekaj, kar je tam rekla ena, gor seda, brez zob, ne ve točno, zakaj se gre. In je pravi takšna ravnanje je posledica nevednosti in iluzije. In pa predzadnji ter zadnji vers za danes. Zmedeni zaradi lažnega ega, moči, ponosa in poželenja, ter jeze, postanejo sovražni do vse višnje božanske osebnosti, ki prebiva tako v njihovih telesih, kot intuicija, nas, duša, paramatma, kakor v telesih drugih živih biti, ter klevetajo pravo religijo. Čudovit vers za celo lekcijo. Zmedeni zaradi lažnega ega. Večina ljudi modrih v preteklosti so se izogibali poziciji, ker so vedeli, bolj kot sem na poziciji, več moči kot imam, bolj bom zblojen, bolj bom degradiral. Najverje, jaz vidim sam pri sebi, pa lahko direktno rečem. Če nisi fejs pozoren, skoraj vsak napredek v življenju, tak ekstern, je priložnost, krati pa še večja nevarnost, zato da se karakter me skisa, začne smrdeti. In ono, vete, gospod je rekel, ti kamor pridem, ono, tak smrdi, kamor pridem, tak smrdi, fertik, ono, sam špitiramo se, kamor pridem. Pa rekel, dohtaj ti, jaz malo buham čutim, da zna biti, da zaradi tebe to tak smrdi, ne, zaradi tebe. Tako da, postajajo sovražni, da vse višne božanske osebnosti, vidite, najbliže svetosti, ponižnosti, modrosti, svetosti Bogu, vse tisti, ki življenje, ki jim ne da hudo veliko, lepote, hudovelik znanja, moči, je tak. In to je dejansko dobra karma. Mi smatramo dobra karma, lepa familija, ribniki, vse oni, to je luksuzen del mesta, pa Trnovo, pa ne vem, ostrožno v celu. Ostrožno pomeni po rusko, astrožno pomeni previdno. Ne? To je treba biti vedno pri tem. Znak posebne inteligence pa je, če ste sposobni biti uspešni, bogati, pametni, lepi, sposobni, hkrati pa biti ne sovražni, vidite, do vsevišnjega, ampak do, ali pa do življenjskih naravnih zakonov, ampak prijateljski. Znak posebne inteligence. Znak posebne inteligence. In
Ja, do intuicije, do vsevišnjega. Vidite, tukaj je definicija, kdo je ta intuicija. Napisano vedno. Naravno neče veliko špekulirati, ugibati pa nekih besed čudnih se izmišljavati. Pravi, prebiva v srcih vseh nas in v srcih drugih živih biti. Ter klevetajo pravo religijo. Vidite, danes smo si ljudje veliko različnih lažnih religij izbrali. Lažnih obliki tega, da tam pride eden samo nekaj zabliska, pa ima zdaj kar svojo kulturo, svojo sekto, svoje gibanje, so cerkve Diego Maradone, cerkve Adolfa Hitlerja, Michaela Jacksona, pa ne vem še kaj. In to se dogaja zaradi vpliva lažnega ega, dok smo ljudje prikriti s ponosom, predvsem pa z materialnimi željami. Ker je pa prava religija, v smislu, religare pomeni povezati človeka, samega sabo pa z drugim. Ker se pa uči preprosto vse, kar je okrog tebe. Nič ni hudo tvoje, nič ni tvoje dejansko. Ti tukaj ne boš dolgo ostal, 100 let maks v teh dobi, kjer je zdaj živiš. Nisi ne moški, ne ženska, si duša večna. Imaš večnega prijatelja, dobronamernika. Tvoje okolje naravno ni tukaj, kjer si, ampak je nekje drugje. Še posebej na nivoju zavesti lahko to že zdaj treniraš. Pa čisto živeti, ono, vse veš, zadeve, kjer je najbolj rad videl, da tvoj sin počne pri, a pa hčerka pri 10 letih, jih tudi sam ne delati. No, in zato, ker pa imamo, vidite, moč, predvsem pa zaradi vpliva poželenja, ponosa, jeze, imamo pa tudi razne religije po svetu, kjer v različnih stopnjah čistoče, askeze, dobrote, modrosti tudi vsakemu posamezniku nudijo možnost malenkost bolj se povezati s sabo in pa z drugimi. In zato tudi ne bi nihče od nas smel nikdar ali klevetati, kritizirati, prednotiti pristopov različnih duhovnih, religioznih modrosti, ker vsak izmed nas pozna to ono, vsak gre po svoji poti. In eden je tukaj zdaj na sektor, na sektorju, na cesti, ne vem, 108, eden je tam malo naprej in je, ne, zato treba tudi te stvari ceniti, spoštovati. Tako da, hvala vam lepa, dragi prijatelji. Lahko za, evo, za srečo, za popotnico še ena spodbudna. Ta naham dviša ta kruran, sam šarišu naradaman, kšipa mađa šram ašuban, asuri sveva jonišu, zavistne in zlobne, pravi, zavistne in zlobne. Najniže med ljudmi, za zmeraj vržen v ocean materialnega življenja, kjer se orjevajo v različnih demonskih življenjskih vrstah. Ena zmed demonskih življenjskih vrst je kača. Kača, pogledajte kača, zakaj nas tak tudi, ko nas ko vidimo kačo, zakaj nas tak... Vajte, kar strese. Zakaj? Ker je kača posebitev zavisti. Zapravo brez kakršna koli razloga. Te piči, brez kakršna, niti pojest, pojedla te ne bo, ampak sam... In to je značilnost. Zato pri enih ljudeh, sploh kjer je ta lastnost mogoče, pri kjerih nas je malo bolj ta izražena, bom nekateri sploh ne potegli. Sploh ne pride ono nekaj. In zato prav, se pravi, če imaš to lastnost v sebi, se pravi zavist in zlonamernost. Pravi zazmeri. Zazmeri ne pomeni čist zazmeri, ampak pomeni za tuk cajta, tuk te pamet ne sreča. In to zna biti pa ne življenje eno, dve, tri, ampak milijardo življenja, če jo spisi. Milijarda. Zato tukaj ne se čuditi, včasih, če kjer ga srečajo, tako vidiš, da ima čisto drugačen fokus, ni razumevanje, da je tak. Preprosto, lejte, ima druge izzive, trenutno še polaga, vi, hvala Bogu, imate mogoče kakšne, ki so, evo, ne ravno tako očitni, ne oddaleč, kot so tisti, s katerimi se ta. In pametni ljudje, pa vidite, v sebi probajo zavist prepoznati. Reče se, da sebe ne mora spoznati, če je zavisti, ne razumeš. Zato sem včeraj tudi poslušal eno predavanje. Še ga bo treba poslušati. Objavo tudi, kadarkoli ga objavim, nobenega všečka ni. Nikdar. Kadar dam ono, ja, ne se družiti z negativnimi ljudmi, treba se omakniti 200 komadov všeč. Tam se seminarja zavisti. Kako je odkriti v sebi, prepoznati? Nula. Nema. Nikoga. Jaz vem, se sebe ljudje to poslušate. Ampak po moje se ne želite izpostavljati, zato ker če bi rekli, pa vidiš, pa si zanič poslušal, pa kuk, si šusen. Ne, se mogoče zaradi tega poskušate, poskušamo čemu. Zodno, tako da, ja, rekla je Trgaka včeraj na lekciji, pravi vsakim izmed nas, je zavist in malo zlobe. Ja, ne, to pa že ni res. Veste, zakaj ne vemo, ali je, ali ni. Zato ker se večinoma... družimo z osebami, ki navidezno imajo manj znanja, izkušenj ali pa nekih lastnosti, kot mi razvitih
In v takem okolju se ti ne bo pokazalo. Ko prideš pa do naprednejših od sebe, pa do tistih, s katerimi si štric, ampak ko je treba sodelovati, je rekla na lekciji, dolgoročno sodelovati, tam pride najbolj fovšija do izraza. Celo med možem in ženo. Celo med starši in otroki. Ja. V obliki tega, da starši otrok ne želite spoštovati to, kar so, da imajo oni svoj karakter, svojo pot, svoje življenje. Ne? Zelo, zelo, zelo važna stvar. Ne? In je mož do žena isto. Mož ne želi sprejeti, da ima ona malo senzibilno naravo, občutljivo. Treba to sprejeti. Ja, probati nekaj to povedovati, pa to je znak fovšije. Ne pustiš človeku biti to, kar je. Tako da, zavist do naprednejših se kaže potem, da jih kritiziramo. Brez razloga včasih. Sam, da ja bomo s tem pomagali. Figo boš s tem, ti kjer nam pomagal. To je žlehnoba tvoja. Plus, lete, oseba, ki vam je zavistna, tam niti pod razno karkoli probati ali ga učiti, spreminjati, ker ne boste nikdar nič naredili. Nikdar nič. Da pa znamo to prepoznati, v prvi fazi sami pri sebi vidimo, kak se to v nas odraža do ostalih. In pa preučujmo še naprej znanost v odnosih. In sem prepričan, da nam ne bojo rasli rogovi, ampak da nam bo z leti raslo, da bomo, evo, ne bomo rabili niti več žarnic, pa mogoče kako malo svečko za to težko temo, raje bo pa lunca malo pomagala pa, evo, dobrota, sijaj vseh nas. Tako da, pa predvsem bi to še rad dodal, da ko naletite na kakšne res take pristope ali pa načine življenja, ki se vam zdijo nemogoči, zato ker so preprosto tako asketski, dobri, čisti, ne reči, da je to nemogoče. To je tudi znak naše zmajezavisti. Ja, če on to ne, a pa obosumje, če on pač to ne more, pa je to nemogoče. Oziroma, če jaz ne morem, to nemogoče. Ampak, dajmo reči, super, svaka čast, jaz trenutno tega še ne morem. Sicer, evo, sem zifer to, da jejo, le, enkrat na dan jejo, ali pa vegansko, ali pa presno jejo, ali pa vegetarijansko, sam presadam jejo, molijo se 7-2 ure, svaka čast, jaz pa tukaj še. Ne? Matjaž pravi, če bi lahko rekel, žlehnobi neznanje. Lahko bi rekel, že smo bili neznanje. Absolutno. Zato, Matjaž, v Giti, ne, če si že bral, v enem verzu je pisano, tudi sam, evo, sem vesel, da delaš, se prav, motivirani, dobri, srčni, predani ljudje, da delite dobro prakse z ostalimi, je pravi gospod, ne, pravi, če ne moreš, ne, non-stop misliti na dobroto, čistost, pomoč ostalim, svoje energije vlagati v to, da deluješ v duhu predanosti, vsak znotraj svojega področja. Za začetek si pridobi znanje. Znanje. Zato tudi tukaj veliko predavanj organiziramo, da probamo malo po malo sejati povsod. In v vrtcih, in v domovih za starejše, in po Facebooku, in po Instagramu, in v Mariboru, in še kje. Znanje. Da je pa znanje lahko prebavljivo, ga probamo tako narediti, da so zraven začimbe, tako, da je na pico sliči, malo origana, malo žgor takih sočnih zdaj, kakšno zgodbico poveš. Pa hkrati se učimo od res, res dobrih mojstrov, kjer vidiš oddaleč, da je to fertik. Fertik. Včeraj sem slišal še eno, evo, za finiš. Vse se tudi mogoče tebi dogaja, tako daj. Zakaj se na lekciji včasih dozjoče? Zakaj se zjoče? Ena možnost tega je, da ker pride v stik z resničnim znanjem, ki je poleg tega še za dobroto, z brezpogojnostjo predan. In ko oseba pride s tako vsebino v stik, avtomatsko solze. Solze sreče. Solze najprej bolečine, pol pa vedno bolj solze sreče. Tako da hvala vam lepa, draga ekipa, ker mi omogočate početi to, kar res rad počnem, raziskovati, spoznavati in pa deliti znanje. Hvala, ker tudi sami to počnete, vsak na svoj način. In pa vesel sem, evo, da resnično, sicer evo drug teden, to bi vas rad povabil. Naslednji vikend gremo prvič, saj jaz osebno, na ptujski karneval, kjer je pravijo, je zelo veliko vsega, naj bojo tudi oni z rogovi bili. Hkrati bomo pa tudi povabili par tistih, ki bodo prišli pa ne z rogovi, ampak s jočo, s pesmijo, s petjem, s plesom, z dobro hrano, malo bomo poklepetali na vlaku, kitarco bomo imeli s seboj. In če ste za, lahko pridete poleg, lahko tudi, evo, naredimo eksperiment, kjer bomo v okolju, kjer lahko čutiš različne pristope, ampak treba se prijaviti, sploh če želite zraven še jesti, se pravi, dobiti kosilce, se prijavite pri meni ali pa pri gospe, ki to vodi, naredil sem prav dogodek, lahko noter pogledate. In pridite na festival, pa probite,
če želite seveda raziskovati, kako se počutiš tlele, ko je taka muzika, ampak so taki ljudje, kako se počutiš tam, ko se razbija, ko se ropoče, tam, ko se nazdravlja in lahko verjamem, da bo eno tako evo, vesoljno srečanje ljudi iz različnih okolij in sem prepričan, nepozabna izkušnja, pa to bi rače dodal. Življenje, narava, vesolje, Boh osebno nam stalno prireja aranžmaje. Jaz ga do danes prepričam, da imam zjutraj predavanje v enem kraju, pa se je pokazal, da ga nimam. In je pa ravno, ker je bil tak plan, da tako je, smo se vmes za eno kosilce zamenili, kjer nas bo še presenetil eden neverjeten gost, katerega sigurno ne bi srečil, če ne bi smatral, da bom in zjutraj in popovdne v tistem delu Slovenije. Tako da, probajmo meče to na umu, da na vkljub vsem lastnostim, kjer smo danes opisovali, pa vseh so verjetno malo prisotne, imamo enega našega resničnega dobronamernika, ki je in hkrati viden, in hkrati neviden, in otipljiv, in hkrati neotipljiv, ki ne glede na vse naše rezerve, izzive, pomankljivosti, pa mogoče kanček žlehnobe, ki postaja mogoče malo taka že igriva, ne, nam nenehno omogoča in nas vabi. Ne. Ajde, malo dođi, ne, nas vabi. Tem, da poskušamo svoje življenje pomakniti še za eno stopinjo bolj toplo, prijetno, mirno, zadovoljno in pa srečno. In hvala vam, ker mi pri vsem tem pomagate. Lepo se imejte še naprej, vse dobro do naslednjič in pa srečno se vidimo kmalu.